I'm going in. Anime, ki je ponesel žanr v svet, se vrača kot igrani film Scarlett Johansson v glavni vlogi. Režiser Rupert Sanders ubere umestno pot med zvesto priredbo in poklonom klasiki, a to je draga odločitev. Film namreč ostane brez lastne identitete, občasno skoraj da prisilna uporaba scen iz izvirnika, pa pogosto ubije tempo. Who are you? They did not save your life. They stole it. Scarlett Johansson je z izbiro vlog v filmih Pod kožo, Lucy, Ona in Maščevalci potrdila status največje ZF zvezdnice, a je tokrat v izkazovanju svojega igralskega talenta precej zadržana. Neizkoriščen je tudi Pilov Asbeck, ki ga poznamo iz serije Oblast in Igra prestolov. Saj je v vlogi Batuja, partnerja glavne junakinje, videti kot neverjetna kopija animiranega lika, a z manj življenja.